Pozdravljeni, veseli nas, da ste tukaj. Najbolj učinkovite verige so tiste, ki jih ljudje nosijo prostovoljno. V sodobnem svetu ljudstva niso nadzorovana zgolj s policijo, vojsko ali zakoni, temveč predvsem z upravljanjem naše pozornosti in želja. Med najmočnejšimi orodji v tem sistemu so zagotovo televizija, športni spektakli, igre na srečo in vse splošno potrošništvo. To so naša moderna različica rimskega načela kruha in iger. Cirkus, ki ljudi zaposli, zasvoji in uspava, medtem ko resnične strukture moči ostajajo nedotaknjene. Televizija ni zgolj nedolžna zabava. Zasnovana je kot orodje množične hipnoze. Študije kažejo, da po le nekaj minutah pasivnega gledanja televizije možgani zdrsnejo v alfa stanje. Stanje sproščene, a pozorne pasivnosti, podobno lahkemu transu. V tem stanju se kritična presoja zmanjša, sugestibilnost pa poveča. To pomeni, da sporočila z zaslona dosegajo našo podzavest precej nefiltrirano. In kaj se nam v tem stanju nenehno ponavlja? Komercialna propaganda, ki poveličuje izdelke in potrošnjo. Poenostavljene novice, ki opravičujejo vojne in slavijo avtoriteto. Iluzije, ki se skozi stotine ponovitev vtisnejo kot resnice. Poleg vsebine pa je tukaj še ritem televizije, ki ljudi dejansko trenira v duhu potrošništva. Tipičen TV program prekinjajo oglasi. Vsakih nekaj minut nas reklame opominjajo, da je sreča naprodaj in da nekaj manjka v našem življenju, če ne kupimo prav tega izdelka. Gledanje televizije postane nekakšen dresurni ritual. Oddaja, oglas v neskončni zanki. Vsaka ura preživeta pred ekranom je izgubljena ura ustvarjalnosti, samostojnega učenja ali druženja v resničnem svetu. Televizija tako postane oltar privolitve. Prižgemo jo in se prepustimo iluziji, ki nadomešča resničnost. Naslednje orodje je šport. Šport se na površju zdi proslavljanje človeškega telesa, tekmovalnosti in ekipnega duha. In res, športna dejavnost je lahko zdrava in pozitivna. Vendar v kontekstu množične kulture vrhunskega športa pogosto deluje kot orodje družbenega nadzora. Kako? Ljudje razvijajo fanatično lojalnost do svojih klubov, do svoje ekipe. Ta plemenska energija, potreba pripadati in navijati, se usmeri v rivalstva, ki v resničnem svetu nimajo nikakršnega učinka. Milijoni se razburjajo in veselijo zaradi izidov tekem, medtem ko se nič v njihovem dejanskem življenju ne spremeni. Jeza in strasti, ki bi se sicer morda usmerile v nasprotovanje korupciji ali družbeni krivici, se izpraznijo na stadionih in pred TV zasloni. To je stara taktika, razdvajaj in vladaj v novi obliki. Ljudje se razdelijo v navijaške tabore, vsak obseden s svojim mi in oni, medtem pa resnični vladarji ostajajo nedotaknjeni in izven fokusa. Moderni športni spektakli niso daleč od rimskih gladiatorskih iger. So milijonski cirkus, ki pomirja množice in jih odvrača od pomembnejših tem. Igre na srečo, loterije, kazinoji, športne stave so tretja veja istega drevesa. Temeljijo na eni najmočnejših psiholoških zank, negotovosti nagrade. Ta nepredvidljivost, znana v psihologiji že iz časov Skinnerjevih raziskav, deluje kot najmočnejši vir zasvojenosti. Ko nikoli ne veš kdaj ali sploh boš zadel, lahko v igri preživiš ure, dneve, celo življenje. Loterijski listki in brneči avtomati izčrpavajo predvsem najranljivejše. Tiste, ki v obupanem upanju iščejo bližnjico iz revščine. Še huje, s tem trenirajo ljudi, da se sprijaznijo z izgubo in verjamejo, da je njihova usoda prepuščena slepi sreči, namesto lastni ustvarjalnosti in spremembam sistema. Prodaja se jim iluzija izhoda. Obljuba, morda bo pa naslednjič zadev, ki se skoraj nikoli ne uresniči. Medtem ko ljudje mečejo kovance v igralne avtomate, ne opazijo, da je sistem nastavljen proti njim. Namesto, da bi se soočili s sistemsko nepravičnostjo, na primer, zakaj so sploh v takem brezupu, da upajo na čudež,
raje čakajo na čudež, ki ga ni. In končno potrošništvo, morda najbolj prefinjeno in vsestransko orodje nadzora misli. Sodobno oglaševanje ne prodaja izdelkov, ampak identitete in občutke lastne vrednosti. Reklame nam ne rečejo neposredno kupite avto, namesto tega šepetajo: če nimaš tega avta, nisi dovolj uspešen, nisi dovolj moderen. Ne prodajajo šminke, prodajajo upanje v lepoto in samozavest. Ne prodajajo piva, prodajajo občutek družabnosti in pripadnosti. Ljubezen, status, samospoštovanje, vse to nam oglaševalci prikazujejo kot blago, ki ga lahko kupimo. Tako se v ljudeh ustvarja večna lakota, ki je ni mogoče nasititi. Ljudje se ujamemo v cikel: delaj, kupuj. Dolgovi nas priklenejo na službe, ki jih morda sovražimo, a jih ne moremo zapustiti, ker moramo odplačevati vedno nove reči. Tako potrošniška kultura poskrbi, da ostanemo poslušni in ujeti v sistem. Dušna praznina, ki jo v resnici čutimo, pomanjkanje smisla skupnosti, stika z naravo, ustvarjalnosti, se zlorabi tako, da se prevede v materialno lakoto. Počutil se boš bolje, če si nekaj privoščiš. A ta občutek je vedno le začasen. Vsako od teh orodij, televizija, šport, hazard, potrošništvo, je samo po sebi dovolj močno, da lahko človeku zavzame misli in čas. Skupaj pa delujejo sinergistično in izsesajo 3 najdragocenejše vire slehernega posameznika: čas, pozornost in strast. Televizija požira ure in ure, ki bi jih lahko porabili za učenje, ustvarjanje ali druženje. Šport pogoltne našo tribalno energijo in pripadnost, zmagujejo naši, medtem ko kot narod morda vsi skupaj izgubljamo pomembnejše bitke. Igre na srečo izčrpavajo upanje in finančna sredstva tistih, ki imajo že tako najmanj. Potrošništvo požira smisel, ker zadovoljstvo in identiteto vedno znova iščemo v stvareh, namesto v odnosih, znanju ali duhovnosti. Rezultat? Populacija, ki je preobremenjena, otopela in zasvojena, da bi sploh pomislila na upor ali spremembo sistema. To je genialnost tako imenovane mehke kontrole. Ni treba uporabljati verig, ni treba poslati tankov na ulice, ljudje sami prostovoljno zamenjajo svojo svobodo za zabavo, udobje in distrakcijo. Nič od naštetega sicer ni nujno slabo v majhnih odmerkih. Problem nastane, ko to postane središče našega življenja. Ko je povprečen državljan bolj strasten glede sobotne tekme in nakupovalnih popustov kot glede lastnih pravic in prihodnosti planeta, potem sistem moči nima več resnega izziva. Vendar je moč te mehke oblike nadzora tudi krhka. Odvisna je namreč od naše nevednosti. Ko enkrat prepoznamo, kako nas ta orodja omrežijo, se jim lahko začnemo upirati. Prebujenje ne pomeni, da moramo nujno zavreči vsako igro, vsako zabavo ali vsako udobje. Pomeni pa, da prepoznamo, kdaj se to uporablja proti nam. Pomeni pritisniti off na TV zaslonu in si vzeti čas zase. Razmisliti s svojo glavo, prebrati knjigo, se pogovoriti z družino. Pomeni uživati v športu kot igri, ne pa se slepo identificirati s klubom, kot da gre za vprašanje življenja in smrti. Pomeni zavrniti iluzijo, da bo srečka rešila naše težave. Raje se vprašajmo, zakaj imamo sistem, v katerem je toliko ljudi v obupu. Pomeni kupovati zavestno, ne kompulzivno, zavedajoč se, kako nas oglaševanje manipulira. Vsaka zavestna odločitev na tem področju je dejanje upora. Vsaka ura, ki jo vzamemo nazaj od televizije in jo namenimo branju, učenju nove veščine ali druženju, je korak k svobodi. Vsak evro, ki ga ne zapravimo za nepotrebno šaro, ampak ga uporabimo smiselno, je udarec potrošniški manipulaciji. Vsak trenutek, ko rečemo ne distrakciji in da resničnemu življenju, lomi verigo, ki nas je vezala. Televizija, vrhunski šport, igre na srečo in potrošništvo torej niso nedolžni hobiji, kot nas prepričujejo. So stebri množične kontrole uma. Ako jih enkrat razkrinkamo, v veliki meri izgubijo svojo moč. Ko vemo, kako trik deluje, nas ne more več pretentati. Prebujenje na tem področju pomeni, da svoje vire, čas, pozornost in strast odvzamemo lažnim oltarjem in jih usmerimo v tisto, kar nas resnično bogati.
v resnico, svobodo, ustvarjalnost, pristne odnose. Šele takrat lahko izstopimo iz začaranega kroga kruha in iger in vstopimo v stanje zavestnega, polnega življenja.